Dober dan, danes sem z vami tukaj, da bomo naredili predpomladanski servis motokultivatorja. Moje ime je Miha Perbar, zaposlen sem v podjetju MŽ Agromarket in sem tukaj serviser. Pa če začnemo, je prva stvar vedno prostor, ki omogoča varno delo in da naftni derivati oziroma masti, olja ne uhajajo v okolje. Prva stvar, ki naredimo zaradi lastne varnosti je, odklopimo kapico z dvigalne svečke in s tem preprečimo nehoteč zagon motorja. Prva stvar, menjava zračnega filtra. Odvijemo krilno matico. Odstranimo pokrov zračnega filtra. Odstranimo predfilter. Ga pogledamo, da vidimo, da je iztrošen in ga je potrebno zamenjati. Na samem nosilcu filtra je pritrjen zračni filter. Zračni filter odstranimo, ga pregledamo in v tem primeru vidimo, da je zračni filter odslužen. Ko vidimo, da je zračni filter odslužen, pogledamo sam nosilec zračnega filtra za mogoče prisotno umazanijo. V tem primeru vidimo, da umazanija ni prisotna. Če bi pa bila, je pa ob morebitnem nepravilnem delovanju motorja priporočen obisk pooblaščenega servisa vašega motokultivatorja. Torej, ugotovili smo, da je zračni filter potreben zamenjave. Vzamemo novega, svežega in ga pritrdimo na sam nosilec. Torej, ko smo zamenjali zračni filter, je naslednji postopek menjava samega olja motorja. Prvo odklenemo čep z šipko. Pazimo, da ne izteče in pogledamo nivo. Nivo vidimo, da je bil v redu. Olje je že rahlo črno, kar pomeni, da je primerno za menjavo. Šipko odložimo na mesto in pazimo, da je ne umažemo. Vzamemo črpalko za olje in jo vstavimo v samo luknjo za nalivanje olja in pričnemo z črpanjem. Črpamo tako dolgo, dokler se ne začnejo v cevi pojavljati zračni mehurčki oziroma ni prisotnega več črpanja olja. Tako, olje smo izčrpali, umaknemo črpalko in se pripravimo za nalivanje olja. Pripravimo si merilno šipko in pa olje za tip motorja, ki ga imate na vašem motokultivatorju. Največkrat se gre za 4-taktni motor zračno hlajen, se pravi govorimo o olju SAE 30. Vseeno je pa bolje, da se pred nakupom pozanimate za točno kakšno olje potrebujete. Odpremo embalažo. Pazimo, da pri nalivanju ne polivamo. In pričnemo z nalivanjem. Ko nalivamo, ne iztočite cele embalaže, ampak se nekje na sredini ustavite, da ne pride do prenalitja, kar pomeni, da boste mogli postopek sesanja ponoviti, ker lahko pride do kar motorja, če ima motor prevelik nivo olja. Torej, kot vidimo, je olje potrebno še naliti. Maknemo. Začnemo z dodatnim nalivanjem.
Preverimo še enkrat. Tako. In kot vidimo, je nivo olja optimalen. Ko vse to skupaj naredimo, obrišemo šipko, da se eliminiramo možnost smeti in tujkov v motorju. Damo nazaj in pokrijemo. Embalažo zapremo in pripravimo tudi odpadno olje, strošeno olje na odvoz za to namenjene podjetja. Torej, ko smo strošeno olje v motorju zamenjali, pripravljamo na zadnji korak pri vzdrževanju samega pogonskega agregata, se pravi, govorimo o menjavi vžigalne svečke. Pripravimo si lahko ročko oziroma tudi klasično raglo za nastavne ključe, kratek podaljšek, pravilna velikost nasadni ključ za velikost vžigalne svečke. Ključ nasadimo na vžigalno svečo. Torej, vzeli smo samo ročno nasadni ključ in zamenjali svečko, staro svečko umaknemo in seveda na koncu vse skupaj pokrijemo nazaj za kapico in s tem smo servis motorja zaključili. Torej, ko smo naredili servis motorja, se pravi zračni filter, olje ter vžigalno svečko, gremo na pregled samih pogonskih sklopov, motokultivatorja, nožev in varovalnih sodnikov. Pri oceni obrabe, pravi samega noža, kultivatorja, gledamo sam rezilni rob. Tukaj vidimo, da zadeva ni tako uničena, ampak če bi videli, da so recimo vidne poškodbe na samem nožu, bi bilo potrebno ureditev samih nožev z kotno brusilko oziroma z ploščato pilo. Druga stvar, ki jo pogledamo, so same luknje, ki pridejo za varovalne sodnike, če so kakšne poškodbe. Tukaj vidimo, da poškodb ni. Kot na zadnje, gledamo pa varovalne sodnike. Torej, tukaj pa vidimo, da je prišlo do same obrabe. So zagriženi, obrabljeni in jih je potrebno zamenjati. Kot drugo pogledamo nože in sam pogon za zračnosti in do samega menjalnika prenosa. Očistimo tudi prisotno umazanijo, pregledamo zavidne poškodbe in vse skupaj dobro očistimo. Ko to naredimo, pogledamo še zadnjo stvar, to so pa pletenice. Pletenice pregledamo po dolžini za možne poškodbe, rjavine ali poškodbe boltov. Jih pretipamo, pogledamo, preverimo funkcionalnost in če vse ustreza tako kot more, je zadeva pripravljena na delovanje. Na koncu servisa primemo krpo, pričnemo z čiščenjem in sproti gledamo tudi za razne razlahljane dele, možne, seveda, se pravi bijake, če karkoli ni pribijačeno, če so boltni zajle, ki pridejo opasane, odvijačene, sam motor. Pogledamo za kakšno korozijo, če pride do odstranitve barve in rjavino, je to potrebno naknadno tudi zaščititi. In če vse ustreza samemu predspomladanskemu servisu, da je vse v normalnem stanju, tako kot mora biti in da je, se pravi, redni servis motorja narejen, lahko enostavno pričnemo z delom, vendar pa pazimo vedno, da gorivo ni starejše od 2 mesecev. Tako, jaz mislim, da je to tukaj vse. Želim vam uspešno delo z vašim motokultivatorjem, ki je sedaj v izpravnem stanju. Tako da veselo nedeljo in hvala.